tem tednu smo v Sloveniji začeli z množičnim cepljenjem, ki ni več omejeno na starostne skupine. Zdaj nas ne omejuje nič več. Razen tega, da nimamo dosti cepiva. Pa kadra, ki bi nas cepil. Pa seveda enotnega sistema, ki bi cepljenje omogočil. Ampak pustimo podrobnosti. Čeprav smo nov državni portal za naročanje dobili že prejšnji teden, pa njegovo delovanje v tem tednu ni bilo najbolj funkcionalno. Sicer pa se je že včeraj na prvi dan delovanja nove aplikacije na cepljenje prijavilo preko 22 tisoč prebivalcev. To pa je povzročilo nekatere težave v delovanju. So bile težave ob tem, da nismo pričakovali takega pritiska, se prav toliko prijav naenkrat. Ja, niso pričakovali toliko prijav naenkrat. Lejte, folk, vi morate vedeti, ko so nas prejšnji teden nagovarjali, ne se vsi prijavimo, s tem niso mislili vsi, da se prijavimo, ampak tako je 30 ljudi na dan, maksimalno 40, ker če ne bo server padel. Čeprav se aplikacija v svojem krstnem tednu ni izkazala za tehnološko najbolj dovršeno, pa so se njene pridobitve vseeno razveselili zdravstveni domovi. Brez takšne rešitve svojega poslanstva namreč ne bi mogli upravljati. Cepilnih centrov je v Republiki Sloveniji 61 zdravstvenih domov, je v tem času že razvilo tudi svoje rešitve, svoje aplikacije. Mi cepimo za enkrat še vedno preko našega informacijskega sistema, se pravi bolniki, ki so bili oziroma občani, ki so bili prijavljeni preko našega sistema, preko državnega še ne. Sprav, če prav razumem, aplikacija, ki so v prejšnji teden slavnostno predstavili, ni le nefunkcionalna, ampak je tudi noben ne rabi. V tem primeru, a ne bilo veliko bolj, če bi državni sistem naročene na cepljenje zgledu tako, da ti krek pošle Excel tabelo, kjer opišeš svoje podatke, pa pošleš naprej, pa organiziramo cepljenje, neko gre tabela k Janu, pa nadaljuje pot prek Žerjala, pa pol nazaj k kreku. Vem, zveni butasto, ampak najbrž bi bilo hitrejše od portala Zvem. Ker na njem zveš sam to, da moraš še malo počakati. Dodaten problem pri organizaciji cepljenja pa predstavlja tudi dobava cepiv, ker živ boh ne ve, koliko cepiva bo dobavila AstraZeneca, ker reče, tam nekaj milijon. Mogoč več, mogoč manj. Zato se veliko cepljenih Slovencev sprašuje, če bodo na drugem odmerku prejeli enako cepivo kot na prvem. Prav dobro preizkušen ta način, da se cepiva kombinirajo, sicer ni, ampak tudi sicer cepimo ljudi z različnimi cepivi, recimo cepivo za gripo, vsako leto z nekim drugim cepivom. Tako da ni za pričakovati, da bi bilo to kaj res, res hudo narobe in bi bil čisto v redu izhod v sili, če bi bilo to potrebno. Ja, vem, mešanje tekočin nikoli ne zveni kot dobra ideja, ampak a nismo Slovenci tega vajeni? Eni delamo to vsak vikend. Pač malo bolj ti je slabo, kot če ne bi mešal. Ampak do ponedeljka si ko nov. Ajde, torka, včasih srede. Pomembno je le, da vedno začneš z najšibkejšnim in šele na to prideš na najmočnejše. Tako da, dokler so začeli z AstraZeneca in bojo nadaljevali s Pfizerjem, bo vse ok. Kljub mnogim zapletom pa so si strokovnjaki enotni vsaj v mnenju, da je cepljenje edina stvar, ki lahko konča epidemijo. Nekateri imajo pri tem boljše, nekateri pa slabše primerjave. Precepljenost je tista, ki nas pelje iz epidemije, ni pa to računalnik. Epidemija ni 0-1, epidemija ni on-off. Nikoli bomo dosegli tisti magičen prag, ki ga vsi gledamo kolektivne imunosti, COVID ne bo zginil. Ne, čak malo. Tukaj se pa z gospodom Fafangeljem žal ne strinjam. COVID deluje točno tako kot računalnik. Vsako leto bo namreč šla nova verzija, vsako leto bo povzročila velik medijski boom, pa vsako leto bomo zaradi tega morali posodobiti svoj antivirusni sistem. Po odprtju teras lokalov je ta teden ljubitelje gostinstva razveselila še novica, da se odpira še notranjost, a le za nekatere. Poglejmo. No, seveda ob tako imenovanih ukrepih PCT, prebolevniki, cepljeni, testirani. Dejmo to bolj natančno razložiti. Če ste za, seveda. Ste? Ok. Če bi rekli, zdaj ne bi me zaribali. V gostilno lahko greš namreč, če si virus prebolel. To je prav, če si bil cepljen ali pa, če si negativen. Zdaj mislim negativen po testu, ne negativen po osebnem značaju. Če bi šel v BAR, kjer bi rad za FUK spoznal kakšno, kva pa jem recimo temu MILF,
je boljš, da si PCT. Vem, vse skep je mal BV. Človek si v bistvu reče VCF. Zakaj PCT ni potreben pr MAŠ? Jaz ne vem. Dejte vprašati SDS. Hvala lepa. Kaj ne rečem drugega, ker torej bil pa kar en V in čista zmaga. Tolk za danes o epidemiji. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.